Takale srečanja so zelo dobrodošla, zato ker moški danes več v družbi ne moremo se pogovarjati normalno, da bi rekel, da se odpreš. Ja, govoriš o površinskih stvareh, o športu, o vremenu, o babah ali kakorkoli se že izražajo tamle po gostilne, ampak neke pristne moške zasedbe, tako kot so včasih imeli, ko so se pod lipo dobili, pa so pod lipo razpravljali, tega danes ni. In taki dogodki to res dajo. In vidi se, upase na teh dogodkih, koliko moški dejansko rabijo ta del nekoga, kde je pripravljen tudi njim poslušati, komor lahko dajo del svoje teže, ki jih teži, ne vem, ali je to kriza, ali je to greh, ali je samo kakšna spotika v življenju, ne? In tako zakonske pare se rešuje na ta način, ker moški se spet postavlja tam, kjer mu je prvotna vloga od Boga dana. In pa na drugi strani tudi samski moški veliko lažje znajo shajati v tem svetu zaradi teh izkušenj, ki jih tukaj dobijo, pa nam rekel na potko, ampak lepih točk za življenje, no, ki bi se lahko najdel. Prvotna vloga moškega pa je? Ja, prvotna vloga moškega je, da je to, kar je tudi po krstu, a ne? Se pravi, da je kralj, se pravi zaščitnik, varuh svoje družine, ali pa kralj je bil kraljestva, ne? Da je duhovnik, se pravi tisti duhovni vodja, moški mora biti tisti, ki spodbuja molitev, spodbuja, da se greh maši. On je tisti, zaradi moškega bo prišlo naprej do naslednje generacije vera. Ne? Tudi statistično je bilo dokazano, da v tistih družinah, kjer je moški hodil, se pravi oče hodil v cerkev, je 83% potem tudi naslednja generacija so otroci hodili k maši. In pa tretja vloga je pa preroška vloga, to pa je, da zna spoznati duh časa, zna spoznati, kam gre svet, kje je pravilen način, kaj je prav in kaj ni prav, da se zna odločati pravilno za družino, za svojo okolje, za svojo družbo, da zna voditi v pravo smer.